Minuli petek so v podstrešni galeriji Lendavskega grodu otvorili razstavo bronastih skulptur, nastalih na 46. mednarodni likovni koloniji Odlivanje v bron. Pestri zbirki iz minulih let so dodali 6 novih skulptur, ki so jih avtori ustvarili po lastnem navdihu. 46. kolonija Odlivanja v bron je potekala konec poletja, na njej pa so ustvarjali kiparji Ga Tomaš, Leščan Godo Janoš in Lipovič Janoš z Madžarske, Anže Jurkovšek, Metod Frlic in Ferenc Kiraj iz Slovenije, ter na Madžarskem živeči Britanec Colin Foster. Umetniki in njihova dela so v tem času šli skozi ves proces od ustvarjanja kipa v glini do končnega izdelka v bronu. V tem procesu sta bila nepogrešljiva tudi mojstra iz Madžarske, Livar Troznoj Ištvan in cizelir Gere Laslu. Nad vsem pa je že tradicionalno bdel umetniški vodja kolonije Franc Gerič. 14. mednarodna likovna kolonija Odlivanje v bron, drugače pa pravzaprav ena najstarejša mednarodna likovna kolonija na Slovenskem. Moram reči, da letošnja kolonija je nadgradnja. Saj smo povabili eminentne ustvarjalce in sicer različnih likovnih akademij, tako Ljubljansko, Zagrebsko, Budimpešta in pa Peč. In moram reči, da zadeva je na visoki ravni, v tem smislu zaradi tega, ker mladi kiparji pravzaprav so ustvarjali v različnih materialih, med tem njihovi mentorji, profesori pa so ustvarjali v bronu. In današnja razstava seveda je, kak naj rečem, za javnost ena eminentna, mislim, doživetje in ne nazadnje je edinstvena mednarodna likovna kolonija na Slovenskem v Odlivanju v bron. In moram reči, da ko nekdo prestopi prag Lendavske galerije, potem bo presenečen tukaj na podstrešni galeriji. V 14 letih to pomeni, da več kot 300 različnih eksponatov smo dali na mizo. Danes pa je novih koliko? Ja, danes lahko rečem, da 6 eminentnih kiparjev iz Slovenije in pa iz tujine. In moram še dodati, da posebej ničesar ne plačujemo kot avtorski honorar, ampak vsak ustvarjalec lahko zase tudi odlije eno skulpturo in vsaka skulptura pač nekje pričakujemo, da je original. Vaša ocena dela teh strokovnjakov, kakšna je, kakšne so te skulpture po vašem strokovnem mnenju? Glejte, vsako leto je za nas, ti projekti so je novi izziv. In moram reči, da vedno na višji ravni, ker pri sami izvedbi pomagamo z različnimi mojstri in ti mojstri so seveda v vsakodnevnem življenju v svojem poklicu in pričakujemo pa od vsakega ustvarjalca, da gre skozi celotno dogajanje in seveda tu imajo dragocene možnosti za nove izkušnje. Če obstaja brezkompromisno kiparstvo, je Metod Frlic vsekakor njegov predstavnik. Namen njegove stvaritve z naslovom Krof dekadence ni provokacija, ampak neposrednost. Frlic se zoprstavi politični korektnosti, ki se od človeka ne pričakuje le v vsakdanjem življenju, ampak tudi v umetnosti. Njegov kip brez slehernega kompromisa prikazuje izmaličen svetovni nazor o telesnosti. Njegova govorica je učinkovita prav zaradi tega, ker opazovalcu ne dovoli, da ne bi videl prav tega, kar se nahaja pred njim. Ferenc Kiraj se v zgodovino likovne kolonije ni zapisal le kot redni udeleženec, ampak tudi kot njen pobudnik. V njegovi umetnosti pripada ta osrednje mesto motivu ženske, ki je v Kirajevih umetninah upodobljena kot simbol lepote in plodnosti, kot utelešenje materinskosti in nazadnje kot izvor življenja. Tudi njegov kip z naslovom Venera prikazuje žensko kot elementarno silo.
Boginji plodnosti matriarhalnega značaja sta bili Venera v rimski mitologiji in Afrodita v grški. Toda Venera ni le utelešenje materinske vloge in plodnosti, ampak tudi ljubezni. Srednjeveški umetniki so pogosto posegali po motivu upodabljanja ljubezni med Venero in Marsom. Stvaritev z naslovom Praforma Anžeta Jurkovška sodi med tista dela omenjenega umetnika, ki so jih navdihnile oblike v naravi. Kljub temu, da Jurkovšek posega po motivih iz narave, ki nas obdaja, pa njegove stvaritve nimajo dokumentarnega značaja. To pomeni, da je organski svet zanj le izhodišče, ki ga nadgradi snovanjem nove oblike. Čeprav se nam zdijo njegove stvaritve na prvi pogled znane, pa kljub temu ne znamo nedvoumno presoditi, kje ali v kakšni obliki smo imeli priložnost srečati z njimi. Če pogledamo malo po teh novih skulpturah, lahko ugotovimo, da smo tudi letos pridobili zelo raznolike, unikatne, razgibane kipe in da ta zbirka ni več le lokalnega, ampak najbrž tudi celo nacionalnega pomena. Ideja je prišla smeri, kamor gre svet, ne, v bistvu dekadenca in govori o tem razvrednotenju telesnosti, odnosov in to sem probil pač spraviti. Ta krof dekadence, ki je v bistvu nekaj mehkega, prijetnega, istočasno pa gre v smeri razpada. Kako dolgo je trajalo nekako ustvarjanje in kako je to potekalo? Ja, to skulpturo sem ustvaril že lansko leto. V bistvu sem jo potem letos samo še dokončal. In ko sem prišel v Lendavo, zaradi časovne stiske, smo potem v bistvu samo naredili ta tehnični del od Lillebron, površinsko obdelavo in detalje in tako. Ob enem so v Lendavskem parku postavili tri nove unikatne skulpture. Te so nastale v sklopu 23. mednarodne likovne kolonije mladih umetnikov Lind Art. V njej so sodelovali mladi kiparji iz Slovenije, Madžarske in Hrvaške. Začela sem konec avgusta z izdelavo skulpture. Najprej sem naredila ogrodje z železno konstrukcijo, obdano z lesom, nato sledila glina oziroma modeliranje skulpture. Odlili smo jo v kalup iz gipsa. Nato je sledila odlivanje v poseben beton in klesanje in retuširanje. Kaj vaša skulptura prikazuje? Odkot je prišel navdih za njo? Moja skulptura prikazuje angelsko slavje. Prikazuje dva telesa, ki se zdržujeta v enega angela. Ideja za skulpturo pa je prišla od mojih skulptur, ki jih izdelujem tekom študija. V parku tako stojijo za enkrat tri skulpture, angelsko slavje, zmajeva glava in globus 2. Pridružila pa se jim bo še četrta, ki jo mora dokončati eden izmed mladih kiparjev, ki je trenutno na študentski izmenjavi.